Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o nespečnosti. Prepričana sem, da se je vam že kdaj zgodilo, da niste mogli zaspati in da poznate koga, ki enostavno ne more spati. No, zdaj pa gremo po vrst. Prva zadeva, ko meni nekdo reče, joj, ne morem spati, ga vprašam, ja, in kaj je za večerjo? In skoraj vedno dobim odgovor, ja, veš, jaz pa zvečer nič kaj ne jem. In dejstvo je, če nič kaj ne ješ, ne moreš proizvajati niti spalnega hormona, zato je ključno, če želimo spati, da zvečer jemo. Spomnim se, ko sem imela manjše otroke in ko so moje punce odraščale, če se je zgodilo, da katera ni mogla spati, dejansko smo šli jesti. Zdaj pa kaj smo šli jesti? Pomembne so beljakovine. Otrok nima beljakovin, ne more graditi rastnega hormona in seveda potem ne more spati. Seveda, jaz sem to reševala kar s šejkom, tako da sem jim zvečer naredila šejk. Pomaga tudi kozarec toplega mleka. Zdaj, tisti, ki želite shujšati, če date v to toplo mleko med, je že dvorezen meč. Dejansko beljakovine pomaga tudi kozarec jogurta. Zdaj pa, če se vrnem na večerjo. Dejstvo je, da če želimo, da spodbudimo proizvodnjo hormonov čez noč in tudi spalnega hormona, je potrebno jesti večerjo. O tem sem največ pisala, ne največ, o tem sem pisala v knjigi, ko imajo hormoni žur, samo trenutek, da jo vzamem. V glavnem, v knjigi, ko imajo hormoni žur, sem točno napisala, kako sestaviti večerjo, kaj je za večerjo, ker v redu, beljakovine in zelenjava. Tudi tukaj pri rastnem hormonu in bomo šli zdaj točno na rasti hormon, kaj je za večerjo, ker me je enkrat ena gospa prosila, je rekla, pa Minka, daj mi povej, ok, za izdelavo rastnega hormona potrebujemo aminokisline, pa C vitamin, pa omego, kaj naj pa jem? No, in zato sem šla spisati jedilnike za izdelavo rastnega hormona. Zdaj mi boste mogli toliko oprostiti, da bom jaz tole najdla, tako vam bom pa vse razložila. V glavnem, beljakovina in zelenjava, to pomeni, da zvečer jeste ali pršut, lahko sir zraven, ampak tukaj je že dvorezen meč. Lahko jeste sir z manj maščobe, ne smete pa jesti sir, ki ima več maščobe. Lahko jeste lahko mocarelo, ne pa polnomastno mocarelo. Predvsem pa, če želite aktivirati rastni hormon in tudi spalni hormon, izogibajte se čim bolj ogljikovim hidratom. To pomeni nič kruha, nič sladkarij, nič sadja, lahko pa kislo sadje, sem spada kakšna limonada ali pa pest jagod, recimo. No, to je na strani 236, imamo točno rasti hormon in hkrati hrana, ki spodbuja proizvodnjo spalnega hormona, da sploh zaspimo. Se pravi, lahko zmešamo skuto, brovnice in pojemo zraven pest arašidov ali drugih oreščkov. Lahko pršut, mocarela, olivo in orehe zraven. Lahko si naredimo omleto in naredimo zelenjavno omleto, jajce pa zelenjavna omleta. Lahko pa si spečemo samo jajce, pistacije zraven pojemo in korenček in čez popijemo 2 dl jogurta. Lahko imamo pa takole sir, glejte, in nekaj od zelenjave. Lahko imamo recimo file ribe, špinačo pa orehi. No, na ta način se stimulira proizvodnja rastnega hormona, hkrati se pa stimulira proizvodnja spalnega hormona. Zdaj pa moramo razumeti cel sistem, kako deluje v našem telesu in prav s spanjem so povezane seveda skrbi. Kdor ne spi, mora, prav mora ugasniti televizijo jaz priporočam že po 7. uri. Ni pametno, da zvečer gledate novice, ni pametno, da poslušate poročila. In zadnjič mi je ena gospa rekla, da je pač poslušala poročila in je gledala na uro in je bilo od 45 minut 40 minut samih negativnih novic. Zdaj pa vi pomislite, da to poslušate pred spanjem, pa se vas ubije. Ja vem, morate biti obveščeni, vem. Ampak bodite obveščeni ob 2 popoldne, mislite, da bo konec sveta, če ne boste obveščeni ob 11 zvečer. Vem.
V službi ne morete govoriti o zadnjih novicah, ker ljudje se pač pogovarjamo. Ampak, kaj je več vredno? Vaše znanje, da ste na tekočem z vsemi negativnostmi na tem svetu, ali pa to, da mirno spite? Ne? Da greš mirno spat, in stari ljudje so rekli, najboljša blazina je mirna vest. Tukaj ne govorim, da ste nekoga ubil, ampak gre se za to, mirna vest, mir v sebi je to, da se umiriš, da vzameš nekaj, kar tebi veča energijo, da vzameš v roke knjigo, ki ti veča energijo, da mogoče zvečer ja, meditiraš ali pa moliš, da se umiriš, da delaš stvari, ki tebe spravijo v ravnovesje, da si vzameš toplo kopel, da popiješ med in čaj, da res slediš temu, kar tebe umirja. Samo na tak način lahko pridemo do tega, da se umirimo in da spimo. No zdaj pa, če gremo naprej, potem, kaj lahko še naredite za to, da se proizvaja, se prav prvo, da spite, in drugo, da vpliva na rastni hormon in na pomlajevanje. Seveda, na pomlajevanje vpliva tudi večerni ritual in večerna maska. Zdaj pa to je nasvet za dame, lahko tudi vi moški, seveda, noč ne bo narobe. Zvečer je pametno, da negujemo svoj obraz. Ker če zdaj, če gledamo, prav na spalni del telesa deluje, tukaj imamo epifizo, tukaj se proizvaja spalni hormon, hipofiza, se pravi tema, že vklopi to notranje oko, da zaznavamo temo, da se umirimo. Druga zadeva pa, ko umivamo svoj obraz, lejte, jaz uporabljam olja. Hladno stiskana olja za nego mojega obraza in to je olje iz pšeničnih kalčkov, ga zmešam skupaj z aloe vero gelom in si zmasiram zvečer obraz in tudi z oljem si poberem make-up dol. Ne uporabljam nobenih agresivnih zadev za čiščenje mojega obraza, otroško milo, potem pa aloe vero gel in olja. Samo to uporabljam, ker dejstvo je, da te zadeve negujejo moj obraz hkrati pa, ker se dotikam tega predela, čakra tretjega očesa, hkrati delujem na to, da se umirjam. Zavestno izklapljam telefon. Prav zavestno. In dejstvo je, da ja, se zgodi, da zvečer gledamo film, iščem filme, ki me pomirjajo, ki imajo zgodbo, ki večajo energijo in se včasih zgodi, da kakšen tak film pogledamo, kjer se poveča adrenalin, ampak redko. Zvečer iščem novice, stvari, filme, kopeli, tisto, kar mene spravi v ravnovesje in tudi zvečer, ko je treba še kužka pelati na sprehod, to dobro dene tudi moji duši. Zato, ko zavestno delam na umirjanju, s tem automatično krepim spalni hormon. Zdaj vam bom pa prebrala še nekaj kart prehodu v novo dobo in boste videli, te karte apsolutno pomagajo in ena zadeva, lejte, če se ne morete umiriti, vzemite karte prehodu v novo dobo in začnite brati sporočila. In zdaj vam bom prebrala nekaj naključnih sporočil za vas, ki se obadate s tem, kako zaspati. In da vidimo, prvo je blagoslov. Zavedajte se, da ste blagoslovljeni na tej zemlji in da lahko blagoslavljate. Predvsem ne preklinja to, kar se vam dogaja, ker blagoslov je močna energija. Ravno pa tako, to, kar preklinjate, je močna energija. In več, ko dajete čustvene energije v to, kar se vam dogaja, več tega dobivate. Zato blagoslavljajte vse, kar želite, da se izboljša in blagoslavljajte vse, kar želite, da odide iz vašega življenja. In predvsem, če vam skrbi ne dajo spat, veste kaj naredite? Govorite, ponavljajte stavek. Blagoslavljam te z ljubeznijo in ti dovoljujem, da odideš iz mojega življenja. Zdaj to je lahko kakšen odnos, ta, ki vas bremeni. Blagoslavljam te z ljubeznijo in ti dovoljujem, da odideš iz mojega življenja. In zdaj vam bom povedala en primer. Enkrat je ena gospa to začela izvajati in je rekla, zdaj, vem, da ne bi smela reči, ampak vse smo ta domači, je rekla, blagoslavljam te z ljubeznijo, po domač povedam, kurc se gleda.
Ja, to ni blagoslov, to je že agresija. Gre se za to, da res spustiš, da si predstavljaš tisto odnos, ki je potreben preoblikovanja, veste, kot bi človeka postavili pod roza tuš in na njega teče vsa božja svetloba. To je ta moč blagoslova in lejte, v življenju se dogajajo čudeži, res se dogajajo, ampak spustite tiste odnose, ki vas bremenijo. Naslednja karta je radost. Bodite srečni, da živite. Radostna energija je energija, ki poganja vse. Res poganja vse. In začnite delati nekaj tistega, kar vam veča to radostno energijo. Ne tisto, kar vas bremeni. Ja, če zvečer razmišljate, pa ni denarja, pa ni tega, pa ni tega, pa ni tega. Joj, dajte to zjutraj delati. In zvečer delajte nekaj, kar vam veča to ustvarjalno energijo. Ker če greš s to energijo spat, lejte, se umiriš, si zadovoljen, teče v ta pravo smer in vse se zgodi. Še eno karto prehodu na vodovo, da vidimo, tale karta, voda očisti me, dovoljujem, da vsi strupi odidejo in zvečer si naredite kopel. Sploh, če že dolg časa ne morete spati in poznam ljudi, ki težko zaspijo, lejte, voda čisti čakre. Dajte si noter kilo soli, dajte si noter eterična olja, predvsem sivko. Sivka pomirja, že sam ta von eterično olje sivke pomirja. Dajte si narediti kopel, bodite v tej kopeli 20 minut, poslušajte nežno glasbo, mogoče kristale, ki umirijo in pojdite potem spat. Boste videli in mogoče obrnite ležišče na drugo stran, ker če imate glavo mogoče proti zahodu, mogoče bi bilo pa prav, da jo date proti vzhodu. Zamenjajte ležišče, smer spanja, ležišča in boste videli, stvari se bojo obrnili, ker življenje vam prav preko nespečnosti želi sporočiti, da mogoče mečkem bolj poskrbite za sebe in za svojo energijo in za svoje dobro počutje. Tako da imejte se radi, uživajte in življenje vam sporoča, da ste vi vredni, predvsem vredni, ljubezni in spoštovanja, najprej svojega.